Donacije obsegajo japonsko opremo enega vodilnih proizvajalcev izdelkov za industrijsko avtomatizacijo. Dobili smo 9 kompletov, to pomeni nekako na študenta 2, se pravi ena skupina laboratorijskih vaj. In prednost je v tem, da nismo dobili samo opremo, ampak dobili smo tudi programsko opremo. Mi že izvajamo osnovne vaje v tem delu, to pa pomeni dodatno nadgradnjo in dodatno kvaliteto pri študiju naših študentov na višjih strokovnih šolah in predvsem tudi v zaključnih letnikih tehničnih programov srednje šole. Podjetje Mjel, znano po inovativnih rešitvah za industrijsko avtomatizacijo, veliko sodeluje s šolami in fakultetami. Glejte, mi smo v preteklem letu pričeli aktivno sodelovati z Revozom, ker pač neko novo linijo za avtomatizacijo dobijo in takrat se nam je utrnila ideja, da moramo podpreti to področje še bolj, kot smo ga že prej podpirali. V prihodnjih tednih sicer v šolskem centru pričakujejo novo donacijo ravno od Revoza in sicer robota.